Lep pozdrav, moj ime je Miran Peterman, sem energijski ekspert za zdravljenje partnerstva. Zakaj z delom na sebi ne moremo rešiti našega partnerstva? Ali lahko z delom na sebi rešim svoje partnerstvo, je bilo vprašanje, ki sem ga pred kratkim dobil od gospe. Slišala sem in prebrala, da če delaš na sebi, če se spremeniš, se spremenijo ljudje in okolica okrog tebe in na ta način rešiš tudi svoje partnerstvo. Zveni logično. Ko spremeniš sebe, se spremeni svet okrog sebe in avtomatsko bi se moralo spremeniti tudi naše partnerstvo. Ampak v bistvu razumeti moramo, da ko delamo na sebi, spreminjamo tisto, na čemer delamo. Če gledamo primer fitness, ko gremo v fitness, če delamo na nogah, postanejo naše noge pri moških močnejše, pri ženskah pa lepše. In ko delamo na rokah, je ravno tako. Pri moških postanejo roke močnejše, pri ženskah pa lepše. Ampak v bistvu gre za to, ko delamo na nogah, se avtomatsko ne spreminjajo tudi roke. To pomeni, da enako je pri osebni rasti. Ko delamo na komunikaciji, ko delamo na razumevanju in razvijanju partnerstva, se spremeni in razvija naše partnerstvo. Osebna rast ponavadi pomeni delo na področju samozavesti, samozavedanja, motivacije, fokusa in včasih tudi večjih rezultatov, ki jih želimo na sebi in v svojem življenju. In ponavadi sama osebna rast ne vsebuje raziskovanja in spreminjanja partnerske komunikacije, pričakovanj v partnerstvu, vizije in vrednot v partnerstvu, blokad in podzavestnih programov, ki se na področju partnerstva aktivirajo. Pred kratkim sem delal z parom, on je delal z mano, ona pa je delala na sebi. Ona se je sama razvijala. Ona je osebnostno delala na sebi. In dejansko nismo morali priti skozi, zato ker je ona vse vedela, kaj je treba narediti, kako je treba narediti. Ne? Ampak dejansko ona je delala na sebi, ni pa delala na par. In dejansko njuna komunikacija, partnerska komunikacija, njuna vizija, dejansko nismo se morali ničesar dogovoriti, zato ker pač njej nihče ne bo nič govoril, to je pač samo ekstrem. Okay? In njuno partnerstvo je nažalost šlo narazen. To pomeni, razumeti moramo, da delo na sebi avtomatično ne vsebuje že tudi dela na partnerstvu, ko pa delamo na partnerstvu, pa moramo tudi delati na sebi. To pomeni, obratna zadeva velja. Ko delamo na sebi, ko poskušamo postati boljši partner, ko poskušamo postati bolj motiviran, bolj vesel, bolj zabaven, imeti več energije, avtomatsko moramo pač delati na sebi. Ampak dejansko, tisto, kar je najbolj pomembno, pa je, da delamo na podzavestnih programih, na področju partnerstva, na področju komunikacije, na področju razumevanja, na področju pričakovanj, ki jih imamo, ali so sploh realistična. Dosti krat nekaj pričakujemo od partnerja, pa dejansko je to naša naloga. Vsi pričakujemo, da bo nas partner osrečil, ampak dejansko nihče nas ne more osrečiti. Sreča je naša odgovornost. To je recimo eden izmed teh primerov. Druga stvar je pa, da sta moški in ženska popolnoma druga svetova in če nimamo razumevanja, če nimamo vodiča po popotovanju teh dveh galaksij, dejansko je zelo težko. Ne? In ogromno ljudi srečujem, ki je presenečenih, ker delajo na sebi. Že dolga leta delam na sebi, ampak moje partnerstvo pa je vedno slabše. V mojem partnerstvu pa se vedno bolj oddaljujeva. Ne? Ker partnerstvo, kot sem rekel, če delamo na sebi, se ne izboljšuje in ne postaja drugačen še avtomatsko. To pomeni, da če želite izboljšati svoje partnerstvo, partnersko komunikacijo, vizijo, ne, če hočete imeti srečnejše partnerstvo, ne, potem morate delati tudi na tem področju. Če gremo samo na primer biznisa, ne, ko ste imate podjetje, ko ste samo nek sam zaposlen, je popolnoma drugačna dinamika, kot pa, ko zaposlite še nekoga drugega. Drugačna vizija, drugačna komunikacija, drugačno delegiranje nalog in vse skupaj.
To pomeni, osebna rast sama pri sebi ne vsebuje dela na partnerstvu, ne? To je pomembno, da razumemo. Ko pa delamo na partnerstvu, pa avtomatsko tudi delamo na sebi. Tako da želim vam en čudovit dan, ostanite čudoviti, za več informacij me kontaktirajte in se vidimo v naslednjem videu.